Nataša, pri tvojih kolekcijah je ponavadi tako, da se zgodba nadaljuje iz poletja v zimo in pa obratno. Torej, kje smo zdaj? Na pol poti verjetno, ne? Srečali smo se pred 6 meseci. Je to nadaljevanje prejšnje kolekcije? Ja, pravzaprav je vsaka nova kolekcija razvoja pa nadgradnja prejšnje ali pa mogoče razvoj v drugo smer. Nekako jaz ohranjam te ravne silhuete, se mi zdi, da je pač to zgodba, pač kosi, ki so nosljivi, z nekim dodatkom, z nekim konstrukcijskim elementom, detaljčkom, ki je upeljen v celoto. Tokrat sem pa vključila tudi vzorce s pletivom, tako da v bistvu dopolnjujejo malo te ostre linije in jih malo zmehčajo z vzorcem. Je bil kakšen poseben navdih? Ja, pravzaprav sem imela tokrat navdih nekako, v bistvu v simbolnem pomenu, to rusko dačo, v bistvu iz filma, ne, pravzaprav zelo znanega filma, ampak ne gre toliko za film, za samo zgodbo, ampak dejansko, da kako se v tem nekem prostoru odvija neka intimna zgodba stran od nekak kaosa, ki se dogaja pač trenutno, ne, tako za neke interakcija med zunanjim in notranjim svetom, zato tudi mogoče pletiva znotraj, mečkan drugače, pa vrhni kosi v interakciji s tem. Katere so novosti v tej kolekciji? Novosti v tej kolekciji, kaj ne rečem. Veliko usnja, kot vedno, to vem. Klasika za kulturo. Torej svet, ker je zimska kolekcija, sem izbrala črno barvo, sem se pa poigrala z strukturo materialov in sem spostavila te sekundarne lastnosti barve. Torej odbojnost, upojnost materiala in sem izpostavljena je igra, torej odboja, upoja, strukture materiala, transparentnosti, globine. Mislim, da je to smisel te kolekcije. Več hlač, oblek ali kril? Vsega pomalem. Kaj pa plašči? Tudi. Tudi. Ja. Okay. Kos, ki je tebi mogoče najbolj tako pri srcu priljubljen? Jaz vedno rečem mala usnjena jakna, ker se jo enostavno skombinira tako, kot želiš. Torej, z njo dvigneš podobo ali jo pospustiš. Predmodno revijo, kakšni so občutki, si je kaj nervoza, si čisto umirjena, si jo že dolgo nazaj končala ali je se kaj dogajalo tudi še danes zjutraj? Vedno se kaj zgodi, tudi zadnji trenutek. Drugače občutki pa tako pozitivna nervoza, ampak pred revijo se mi zdi vedno fajn biti maksimalno skoncentriran. In zdaj kar je, zdaj pa samo še, da se vse poklopi, glasba, energija, pa bomo videli, pa bo super. Kakšna pa bo kolekcija? Zelo zimska. Kolekcija tokrat je plod sodelovanja tudi s slovenskimi obrtniki, tako da v bistvu sem sodelovala z usnjarjem, z krznarjem, z čuljarjem, pa upam, da se bo to videlo, no, ta dodana vrednost ene obrtniške dejavnosti. Se pravi, da je vse narejeno prav ekskluzivno za to revijo? Ja, ti določeni kosi. Kaj pa, kar se tiče oblek, je bila mogoče kakšna posebna inspiracija? Tokrat so v bistvu inspiracija kontrasti, tako moško, žensko, princip težko, lahko, trdo, mehko, ne vem, nekaj recimo subtilnega proti nečemu bolj grobemu, ampak vse skupaj pol tvori en tak miks, eno tako celoto, ko nekako funkcionira. Še vedno je na koncu stvar ženstvena, še vedno je malo alternativna, dost nosljiva, tako da to je to.